Israelis came 1,500 miles, scored a direct hit on the PLO headquarters based in Tunis, and only just missed the PLO leader, Yasser Arafat. It was a revenge raid by the Israelis following last week's attack on an Israeli yacht in Cyprus. 3 people were killed by a PLO unit from Tunisia. As a matter of principle, it's our view that it is legitimate self-defense to respond appropriately to acts of terrorism. Petdesetletna vojna. Izrael in Arabci. Potniki na izraelskem letalu, ki je pristalo na londonskem letališču Heathrow, niso vedeli, da je med njimi tudi zunanji minister na strogo zaupni odpravi. באתי מחופש בפייה נוכרית ומשקפיים ועברנו את הבדיקה בשדה התעופה באופן די מהיר, אם כי הבודקים שאלו אותי אם אני באתי להולידיי או לביזנס. אני לא ידעתי בדיוק מה להשיב. בסוף אמרתי ביזנס. Posel zunanjega ministra je bilo končanje 40 let trajajočega spora med Izraelom in Arabci. Istega dne je jordanski kralj Husein sam za pilotskim krmilom svojega letala pristal v Londonu. Skupni prijatelj ga je povabil na srečanje s Peresom. But he didn't give me any detail. He just told me that he had contacts with Perez, which were a beginning of talk about what could be done. Britanski odvetnik Lord Mishcon je zagotovil kraj za srečanje in dal svojemu osebju prost dan. אני כמעט מיד הסכמתי, אבל הגברת משכון סירבה בכל תוקף. היא לא יכלה לעלות על דעתה שמלך ילך וישטוף את הכלים אצלה בבית. Zdaj so se lotili dela, kako pritegniti sprte strani. Arabske države se brez Palestincev niso hotele pogajati z Izraelom. Izrael pa je imel pripadnike PLO za teroriste in je zavračal pogovore z njimi. The problem was how to get the Palestinians to the negotiating table. Against Israeli opposition, against American opposition. חוסיין אמר לי, הדבר הכי חכם שתעשו, זה תכירו באש"ף. אם תתחילו להכיר באש"ף, תראו שהם לא יכולים לנהל איתכם משא ומתן. Namesto tega so se dogovorili za način, kako obiti PLO, misleč, da bo sprejemljiv za arabske države. אותם הפלסטינאים שמקבלים את 242338, כלומר למעשה זה צריכה להיות בלי אש"ף. I had a bit of time to think about it and at the same time to see if I had any last thoughts before such a monumental decision was taken. And then I decided, all right, fine, we'll go. Prvič sta se kak izraelski in arabski voditelj strinjala glede osnutka za mednarodno mirovno konferenco. V Izraelu pa je Šimona Peresa čakalo težavno srečanje s premijejem Yitzhakom Shamirjem. Peresova zmerna, laboristična stranka je vladala v koaliciji, ki se je izogibala nasprotjem v izraelski politiki. Shamir in njegova stranka Likud pa sta menila, da se zunanji minister pripravlja na nekaj, kar vodi v kupčijo miru za ozemlje in lahko ogrozi obstoj Izraela. הוא בא ואמר שהנה הוא קרוב להסכמה עם חוסיין, והנושא היה ועידה בינלאומית. ועידה בינלאומית בשבילי היום, אני יודע, זה היה כמו, אומרים במונחים היסטוריים יהודיים, כמו חזיר בהיכל. Shamir se je bal, da bi bile arabske države na konferenci v premoči. Peres ga je pomiril, da se bo konferenca kmalu sprevrgla v ločene pogovore s posameznimi arabskimi državami.
in da PLO ne bo povabljena. אבל אמרתי, תשאיר את זה, אני אקרא את זה, אז אני אעיין בזה. אמרתי לו, לא, אני לא יכול לשאול לך את הנייר, מפני שאם זה ידלוף, ויש סכנה שזה ידלוף, לא ממך או ממשרדך, העניין יתפוצץ. הנייר הזה צריך להופיע כנייר אמריקאי. Peres in kralj Husein sta se strinjala, da imajo samo ZDA moč spraviti vse stranke na zasedanje. Zato je Peres poslal načrt ameriškemu državnemu sekretarju. What he proposed now was that I take this on board as my proposal and then present it to the Israeli government. ואז ראיתי סכנה בעצם בו של שולץ. ואז מצאתי דרך לשלוח אליו את מישה ארנס. And I told Schultz very plainly that the subject of the international conference was a subject of divided opinion in Israel, mainly between the Likud and the Labour Party, and that if he were to come to Israel to provide his support for the agreement that Peres had arrived at, he would be entering Israeli domestic politics. And he said, I'm not going to make the trip. Peres je obupan, ker mu niso pustili preboja na pogajanjih, prepričal Šamirja, da prisluhne še kralju Huseinu samemu. Kralj je čez konec tedna povabil Šamirja in njegove sodelavce v svojo hišo na obrobju Londona. שמיר וחוסיין, שאגב הם באותו גובה שניהם, וזה אולי גם זה תרם לכימיה בין שניהם. הייתה כימיה. Kralj je začel z odkrito razlago svojega položaja. הוא היה מלא ביקורת על האמריקאים, הם אינם עוזרים לו, הם מבטיחים ולא מקיימים. לאחר הסכמי קמפ דיוויד הם הבטיחו שבמוקדם אנחנו נחזיר את כל השטחים שלקחנו, וזה לא קרה. חשבתי לעצמי, אני יודע מי אשם בזה. He was very blunt. There was not very much room for putting any of the ideas or hopes or aspirations that I had in mind. סירבנו לחלוטין, אפילו לדון על הוועידה הבינלאומית. So there wasn't much that we could really speak about or agree about. והייתי בא בלילה לירושלים, ומאחד בבוקר הייתי מופיע בישיבת הממשלה, ואיש לא ידע מה עשיתי ביום לפני כן. We got a report from that meeting from Shamir, who was very happy about it. The king was so courteous. He served a kosher meal. He was listened to me, and it was warm, and so on. We got a report from King Hussein, who said, well, we had the meeting, and it was terribly discouraging because it's obvious to me that the Prime Minister is not willing to give any ground at all. Premijer Šamir je zavrnil dobro priložnost, da bi se pogajal z mirnimi Arabci namesto s PLO. Palestinci, stisnjeni v revne četrti v Gazi, zadnjih 20 let pod izraelsko upravo, pa niso bili nič bliže vrnitvi v domovino. Njihova potrpežljivost je trajala samo še 8 mesecev. Decembra 1987 se je izraelsko vozilo zaletelo v avtomobil s 4 palestinskimi delavci. To je spremenilo vse. إنه كافة ركاب السيارة قتلوا في هذا الحادث وكان في اعتقاد إنه هذا الحادث متعمد من قبل السائق الإسرائيلي. Kmalu se je zbrala besna množica. Neki 18-letni Palestinec je vrgel kamen na izraelske vojake. Ti so odgovorili s streljanjem. Fant je umrl.
Izraelske varnostne sile so okrepile svojo navzočnost na zasedenih ozemljih. Skupina mladih aktivistov je zdaj zgrabila priložnost in pripravila letak, ki je nemire sprevrgel v stajo. وفي الصباح الباكر كان النداء جاهز، كنا محضرين سيارات لكل المناطق. سيارات طلبنا فيها نساء حوامل وأطفال حتى نمررها عن إيرز ونمررها عن الحواجز المختلفة. Letak je pozival palestinske delavce k stavki, trgovce pa naj zaprejo trgovine. Začela se je intifada. Jaser Arafat in vodstvo PLO v izgnanstvu v Tuniziji so za intifado izvedeli iz televizijskih poročil. It is the resistance and revolution of all our children, or our women, or our people, or our men. This is the accumulation of the revolution. عدم معرفة من الذي وراء يثير القلق، فكانت المسألة تدخل في جانب الحذر واضح جدا. كنا جميعا بدنا نعرف مين. V Tuniziji, na drugem koncu Sredozemlja, voditelji PLO niso mogli zagotavljati prav veliko vsakodnevnih napotkov, ko se je intifada, ki se je začela v Gazi, razširila na vzhodni Jeruzalem in vsem zahodnem bregu. Palestinska zastava pod izraelsko vladavino ilegalen simbol se je začela pojavljati po vseh zasedenih ozemljih. فئات اجتماعية برجوازية أصبح لديها مصلحة أنها تشارك في هاي الانتفاضة. هذا بالنسبة لنا أعطانا نفس. Da bi ohranili zagon intifade, je eden od mladih aktivistov poprosil za napotke Fejsala Huseinija, voditelja ene najstarejših palestinskih družin. Ta je večino zadnjih let zaradi svoje politične dejavnosti preživel po izraelskih zaporih. قلت له ما يلي: علينا أن نستمر في هذه الانتفاضة على ما هي. لا تستخدموا أي سلاح أكثر. لا تستخدموا الأسلحة النارية. نحن نحاول بقدر الإمكان أن نلزم الإسرائيليين باستخدام أقل ما يمكن من التكنولوجيا في أسلحتهم مع أكبر عدد من الجنود. Strategija minimalne uporabe sile je ujela Izraelce nepripravljene. We are facing now a new form of warfare against us. It means the attempt to destroy our existence by violent demonstrations. Izraelci so skušali zlomiti moralo demonstrantov z množičnimi aretacijami in razstreljevanjem domov obsojenih teroristov. It is not a nice picture to witness blowing a house. I forced myself to be with the soldiers, understanding that they feel as I feel. Ko se je sestala vlada, je bilo očitno, da povzroča intifada nove pritiske v koaliciji. אריק שרון ביקש את רשות הדיבור. השורה התחתונה של הרעיונות שהעלה, השורה התחתונה הייתה, אדוני ראש הממשלה, או הממשלה צריכה לתת הוראה לצה"ל לחסל את האינתיפאדה. צה"ל ימצא את הדרך. היו שרים בתוך הקבינט שהשמיעו הצעות מצמררות, אני אפילו לא רוצה לחזור עליהן. הגיעו עם הצעות להכניס טנקים פנימה, לפתוח באש, ושאחרי שירגו 1,000 הראשונים, אף אחד לא ירים את הראש, ולנו היו ברור ש1,000 הראשונים מכניסים את מדינת ישראל, לא רק גורמים שפך דם מיותר, אלא מחמירים את המצב, מכניסים את מדינת ישראל למצב בלתי אפשרי, והופכים אותנו לפושעי מלחמה.
Vlada je zavrnila tako skrajne ukrepe, obrambnemu ministru Yitzhaku Rabinu pa so vseeno naročili naj poostri delovanje. הוא עמד בפני החיילים ואמר להם, רבותיי, החיילים, תפסיקו לעמוד ממול, תסתערו על המפגינים בכוח, בידיים או בעלות, ופשוט תקו כדי שההפגנה תתפזר. Obrambni minister je ukazal vojakom naj začnejo lomiti kosti. Takšne posnetke so prikazovali po vsem svetu. They are facing the punishment of the Israelis by their hands, by their stones, not more. Till now, in all over the occupied territories, in every town and village or refugee camp, in all the demonstrations, no one had used a gun or a hand grenade. Zdaj je intifado nadzoroval Abu Džihad, vojaški poveljnik PLO v Tuniziji. Tri mesece po izbruhu intifade so v napadu PLO na avtobus umrli 3 Izraelci. To je ponudilo Izraelu priložnost, da podžge usihajočo moralo in udari v samo srce sovražnika. אלה היו דיונים סודיים במסגרת הקבינט. כל פעולה שנעשתה על ידי הצבא, על ידי המודיעין, מעבר לגבול, זה הובא לקבינט לאישור. מישהו מגורמי הביטחון סיפר מה היה תפקידו של אבו ג'יהאד. הוא היה מספר 2 באש"ף, כך הוא סיפר, וגם שהוא היה אחראי לכל הפעילות נגד ישראל בשטחים. Vlada je odobrila načrt za atentat na Abu Džihada. Zunanji minister je nasprotoval, češ da bo to pokopalo vsako možnost za mirovna pogajanja. מה זה חשוב מה הייתה דעתי? אני נושא באחריות. אם אני משתתף, נאמר, בדיון, ואפילו אני לא מסכים לפרט כזה, ומתקבלת החלטה, ואני נשאר חבר ממשלה, אני נושא באחריות. אבל כן, אני לא רוצה להתארץ, ולא רוצה להצטדק, ולא רוצה להסתייג. Mesec dni kasneje je elitna enota izraelskih komandosov pristala na obrežju v Tuniziji. Agenti Mosada so jih vodili do doma Abu Džihada. سمعت صوت وناس لما دخلت البيت عملت ضجيج وصرخة، يعني عملوا صراخ وعملوا ضجيج طبعا، وأنا فقت من النوم مذعورة يعني. بس شفت أول منظر شفنا يعني 3 أشخاص ملتمين، وطبعا حاملين رشاشات، وهجم أول واحد هجم مسلح أطلق النار على أبو جهاد. طبعا وقع المسدس من إيده انكسر وأصيب في كل إيده في قلبه. وأنا صرت أصرخ وأنادي يا جيران، يا عالم، يا شرطة، يا بوليس، كل الناس الحقونا تعالوا يعني. بس مع الأسف يعني ما حدش رد ولا حدش تجاوب. بعدين النضال كان بس תראה, אבו ג'יהאד זה היה חלק במלחמה הזאת. אבו ג'יהאד היה אחד ממנהיגי האינתיפאדה. אמנם הוא לא היה בארץ באותה תקופה, הוא לחם נגדנו. הוא לחם והיה אחד המצביעים שעצם שמו היה מעורר התלהבות וכן הלאה. טוב, והוא נפל, כמו שנפלו אחרים, כמו שנפלו אצלנו אנשים. שום דבר, לא ראיתי בזה שום דבר מיוחד. Oko za oko. Vendar to ni zaustavilo intifade. ב-88
40 שנה למדינת ישראל, היו חגיגות גדולות והמפגן צבאי גדול מאוד ומרשים. יום למחרת או יומיים אחרי זה הסתובבתי בשכם ונתקלתי במקרה, נפגשתי עם קבוצת נערים, לבטח זורקי אבנים, שמאוד מצא חן ביניהם שפתאום הם רואים את אלוף הפיקוד, קצין הצבא הבכיר, שאותו הם רואים מדי פעם בטלוויזיה. ונוצר איזו שיחה. אחד הדברים שככה היו מעניינים, זה שאומר לי נער צעיר, תראה, אתמול ראיתי את ה-F-16 שלכם, את ה-F-15 בשמיים, אתם כל כך חזקים, יש לכם הרבה כוח, אבל מה אתם עושים כנגד זורק האבן על הקרקע? לזה אין לכם תשובות. ועל כן, כאן תמונה הבעיה. זאת עוצמתנו שלנו, הילדים. You know that if you beat them and shoot them and do whatever you want to them, they won't stop. We train to fight against the other soldiers. Now we fight against the people. Izraelci so se vedno pogosteje spraševali, ali bodo lahko večno vladali več kot milijonu Palestincem na zasedenih ozemljih. We can't solve this problem. It's the government, it's the politicians have to solve the problem, not we are. Ko so se razlike v izraelski družbi širile, je laboristična stranka Šimona Peresa zapustila koalicijo in prepustila vladanje Šamirjevi stranki Likud. Intifada je okrepila moč Palestincev. Toda za kako dolgo? V Tuniziji se je eden od voditeljev PLO pogovarjal z drugim, kaj storiti v prihodnje. فقلت له هيك جلسنا جلسة لوحدنا قلت له الآن سأكلمك شيء لم يحصل أن كلمتك فيه من قبل أريد أن أدخل معك في المحرمات مباشرة هل أنت مستعد للدخول معي في ذلك؟ قال تفضل أنا جاهز PLO je nastala, da bi za Palestince pridobili ves Izrael. Zdaj je Abu Mazen predlagal, naj bodo realistični. Edina možnost, da dobijo nazaj Gazo in Zahodni breg je, da se odrečejo zahtevam po vsej državi. قلت له ما رأيك بالاعتراف بالقرار 242 و338 قال لي موافق Jaser Arafat je sprejel osupljivo preusmeritev politike. Trajalo je več mesecev, da so v to prepričali še druge voditelje PLO. V naslednjem koraku so prosili Američane, naj utrejo pot pogajanjem s Šamirjem. Toda Američani so postavili pomemben pogoj. Jaser Arafat, najslovitejši gverilski vodja na svetu, se mora odreči terorizmu. He's got to get up in front of a television camera in some public way and say, for everybody to see him saying it out of his own mouth, these things. Generalna skupščina OZN se je sestala na posebnem zasedanju v Ženevi, da bi prisluhnili Arafatu. Toda vse frakcije PLO niso izbirale poti pogajanj. الجبهة الشعبية لم تعترف بأي شكل من الإشكال بإسرائيل ولا بقرار 242 هذا موضوع كثير أساسي بالنسبة لي Arafatov govor v OZN je bil težavno lovljenje ravnotežja. أعلن من هنا مرة أخرى أنني أدين الإرهاب بكل أشكاله. To je bilo namenjeno Združenim državam Amerike. V vzorcu, ki se je vlekel skozi ves govor, pa je bil naslednji stavek namenjen radikalcem v PLO. في الوقت ذاته جميع من أرى أمامي في هذه القاعة ممن اتهمهم جلادوهم ومستعمروهم بالإرهاب أثناء معارك تحرير بلادهم من نير الاستعمار.
Govor je sklenil prepričan, da je ugodil vsem. I reviewed it with President Reagan, who was following this closely. And I said, well, Mr. President, in one part of his statement, he said, unk, unk, unk. And the other part of his statement, he said, cull, cull, cull. But nowhere did he say uncle. So, no, it's not satisfactory. Kmalu se je izvedelo, da so Američani zavrnili to žongliranje. Najbližji Arafatovi svetovalci so ga rotili, naj reče točno, kar je zahteval Schulz. كان واضح إلي بأنه عرفات في نفسه صراع قوي ماذا يفعل يقول أو لا يقول يماطل أو يذهب مباشرة ليعلن الكلام الذي مطلوب منه. Naslednje jutro je Arafat sklical tiskovno konferenco. I repeat for the record that we totally and absolutely renounce all forms of terrorism. I view this development as one more step toward the beginning of direct negotiations between the parties, which alone can lead to such a peace. Na izraelskega premijeja pa to ni naredilo vtisa. זה מין תנועת ביטול כזאת. אין לזה שום משמעות. פשוט לא כדאי לבזבז זמן על ניתוח הדברים שאמר ערפאת. We cannot trust. They are criminals, they are liars, they are enemies of our people. Američani so spravili PLO za pogajalsko mizo. Da bi pripeljali še Izrael, je bil potreben nov obrat v dogajanju. Prišel je 18 mesecev kasneje in to iz nepričakovane smeri, od iraškega predsednika Sadama Huseina. 2. avgusta 1990 je Sadamova vojska vdrla v Kuvajt. Američani so začeli pripravljati koalicijo, da bi ga pregnali. Najteže je bilo prepričati sirskega predsednika Asada, militantnega arabskega nacionalista. Njegova podpora je bila ključnega pomena za arabsko javno mnenje. Sam predsednik Bush ga je odšel prepričevati. President Assad made very clear to me that he blamed Israel for everything. I'm not sure he blamed him for Iraq going into Kuwait, but he got almost everything. Everything was all about Israel. The first point he said to President Bush is not to use double standard. Now, Iraq is occupying Kuwait. The Security Council passed many resolutions requesting Iraq to withdraw completely from Kuwait. We have resolutions relevant to the Arab-Israeli conflict, requesting Israel to withdraw from the Arab-occupied territories. I made clear to him that we didn't want to link any Middle East peace process talks to whipping Saddam Hussein. But I made clear to him also that we would be involved in trying to be a catalyst for peace for Arabs and Israelis. Mesece kasneje je koalicija pod ameriškim vodstvom slavila zmago nad Irakom. Predsednik Bush je spoštoval svojo obljubo Siriji. We must do all that we can to close the gap between Israel and the Arab states and between Israelis and Palestinians. There can be no substitute for diplomacy. The time has come to put an end to Arab-Israeli conflict. The idea was the president, at the height of his prestige, sending the Secretary of the State, at the height of his prestige, to the Middle East, and what we basically hoped was that no one would have the nerve to say no to the United States at that moment. Predsednik Bush je naročil državnemu sekretarju Jamesu Bakerju naj prepriča Arabce in Izraelce k sodelovanju na mirovni konferenci. Meril je predvsem na Palestince, Sirce in Izraelce. Well, the whole idea that we came up with was to give the Arabs what they needed and give the Israelis what they needed.
Kamen spotike med Izraelom in Sirijo je bila Golanska planota, ki so jo Izraelci zasedli 20 let prej. V Damasku je Baker predlagal predsedniku Asadu, da se bo Izrael, če bo Asad prišel na konferenco, morda pripravljen pogajati o umiku z Golanskega višavja. To pa ni bilo tisto, kar so Sirci mislili, da jim je bilo obljubljeno. We are not negotiating whether the Golan would come back or not, whether part of it would stay under the Israeli control or not. The whole of the Syrian Golan should come back to Syria. Ker Baker pri Sircih ni dosegel ničesar, je skušal prepričati Šamirja, naj se vendarle udeleži mirovne konference. I remember saying it's going to be one big meeting that is going to lead then to bilateral negotiations, so that the Israeli government could say, well, this is really not an international conference. לא העליתי בדעתי שאנחנו נסכים לשבת על יד שולחן אחד ולנהל משא ומתן עם אנשי ארגוני הטרור. Da bi ugodil Šamirju, je Baker obljubil, da na konferenco ne bo povabil PLO. Zato je zaprosil za srečanje z voditelji intifade z zasedenih ozemelj. فيما يتعلق بمنظمة التحرير كان موقفنا إنه ضد يعني هذا اللقاء وهذا اللقاء لا يمكن أن ينتج عنه شيء لمصلحة القضية الفلسطينية. لهؤلاء الناس الأغلبية كانت تقول إنه أمريكا تريد هؤلاء في الداخل قيادة بديلة لمنظمة التحرير. Abu Mazen je 5 noči rotil voditelje PLO, naj Palestincem z zasedenih ozemelj dovolijo srečanje z Bakerjem. Končno je Yasser Arafat sklenil, da ne more ničesar izgubiti. Only it is a meeting. Exploratory meeting, nothing more. If things would proceed positively, then the leadership would take the credit. If things did not work out, then we as individuals would take the blame. Ko so se Palestinci sestali z Bakerjem na ameriškem konzulatu v Jeruzalemu, je PLO postavila pogoj. Vsak mora imeti pismo, ki ga je podpisal Yasser Arafat. I said to him, Mr. Secretary, this meeting could not have taken place without the authorization of President Arafat personally. And I took the letter out of my pocket, showed it to him. I reminded them that the PLO, their organization and their chairman had made a serious mistake in backing Saddam Hussein in the Gulf War. وجلس بهذا الشكل وواجهنا وكأنه نوع من الصراع. من جهتي كان الجواب بأنني تحركت أنا أيضا على الطرف الآخر من كرسي بهذا الشكل، وبالتالي كنا في مواجهة بعض كالديوك المتصارعة، ولكن بشكل حضاري لنقول. He was so angry and said, even if you're angry, what can you do? We don't have assets in bank to be frozen by you. We don't have airlines to be grounded by you. We don't have anything in the world that you can threaten us with. So court us, and we're willing to play positively, but as a major player. Palestinci niso hoteli odreči poslušnosti PLO in Baker je vedel, da bo to za Šamirja nesprejemljivo. Po 12 tednih diplomatskih prizadevanj je Baker obtičal. The only leverage a Secretary of State has in this kind of situation is the ability to blame one party or the other for the collapse of the peace process. Baker came and told President Assad, it is your position, it is very important. I mean, if you accept, if you feel that this is good for you, and you accept the American initiative, then the whole world will stand by Syria and will put the blame on Israel. Predsednik Assad je ugriznil v vabo. I'm pleased to report that Syria has agreed to the proposals that we have made, including coming to a peace conference, the terms of reference. To je bil neverjeten dosežek. Baker se je poln samozavesti vrnil v Izrael. To
there was no way that an Israeli prime minister could appear to be less interested in peace than a Syrian president, especially when the Syrian president accepted coming to this conference on terms that were essentially defined by Israel. Toda Šamir je postavil Bakerju na pot nove ovire. Vsakič, ko so ameriški pogajalci prišli na Bližnji vzhod, je Izrael napovedal gradnjo novih židovskih naselij na zasedenih ozemljih, za katere so Arabci trdili, da so njihova. To je spravljalo Arabce v bes. Vsaka nova židovska hiša je še bolj otežila izraelski umik. Jezni Baker se je obrnil na javnost. It is easier to obstruct peace than it is to promote it. And that the establishment of these settlements certainly does not help the efforts of those of us who are interested in peace. Palestinski odziv je bil pričakovan. I remember Faisal Husseini at almost every meeting he would pull out this map. جلبت له 3 خرائط للضفة الغربية وغزة. واحدة منها تمثل الوضع في الضفة الغربية وغزة قبل عام 1967. الأخرى تمثل الوضع الحالي وقد امتدت فيها المستوطنات واتخذت لونا خاصا على الخارطة. And I finally said, Faisal, let's talk about what's important here. Let's talk about how we're going to get a negotiation going. Because if we don't, we're going to keep meeting like this, and pretty soon you're going to bring me a map that's totally orange. He actually told us you have no other alternative. He said, name any way in which you can stop settlements, other than through the peace process. Palestinci so se bali privoliti brez dovoljenja PLO iz Tunizije. Sklicali so sestanek Palestinskega narodnega sveta. اجى الوفد الفلسطيني وسأل بيكر في عودة، قال لهم لا. طيب كويس. في دولة، قال لهم لا. طيب في تقرير مصير، قال لهم لا. طب في منظمة تحرير موجودة بالوفد حتى تدافع عن قضيتنا، قال لهم لا. أنا عم بجاوب جد، وأخي أبو عمار يعرف إنه الأجوبة حتى هذه اللحظة دقيقة وأنها لا لا لا. قلت هذه الجملة: إن لم نفعل ذلك سيمر مرة أخرى أمام المخطط، لكنه سيمر مسرعا، وبالتالي لربما لا تتاح لنا فرصة صعوده مرة أخرى. I said we don't want to be passive victims of history. We want to challenge, to intervene, to intrude, to participate and to present our own narrative, to speak for ourselves. And this is a forum. Na tem zboru je hotel biti navzoč tudi Arafat. Nejevoljno je privolil, da skupina z zasedenih ozemelj, ne iz vrst PLO, predstavlja Palestince. Toda Jicak Šamir je imel še zadnjega asa v rokavu. Američane je prosil naj jamčijo za posojilo $10 milijard, s katerim bi pomagali sprejeti priseljence iz Sovjetske zveze, ki so se zdaj zgrinjali v Izrael. I don't want to interfere in the American interior affairs, but I would like to inform everybody that not to forget that they are using these billions in building more illegal settlements on our land. זו הייתה הדרך שלנו לבנות את המדינה שלנו. מה האידיאל הציוני? לרכז את העם היהודי בארץ הקטנה הזאת. ובשביל זה אנחנו צריכים להקים יותר ויותר יישובים קטנים וגדולים. ומה זה התנחלויות? זה לבנות יישובים. לא יותר מזה. לא על חשבון הערבים. לא על אדמות שלהם. Američani Izraelcem niso mogli preprečiti gradnje naselij. Da bi rešil mirovno konferenco, je predsednik odložil posojilo. Šamir je odigral svojega asa, židovske volilne glasove v ZDA.
I was approached by the leaders of some of the biggest Jewish organizations. A Republican was head of AIPAC, which is a very strong American-Israel political action committee, and he told me that I was making a huge mistake politically. Predsednik Bush je zavrnil izraelski lobby. For the first time in history, the vision of Israelis sitting with their Arab neighbors to talk peace is a real prospect. Nothing should be done that might interfere with this prospect. And if necessary, I will use my veto power. ראינו בטלוויזיה את עמדת נשיא ארצות הברית, שהייתה מאוד חריפה, הפעם נגד יהודי ארצות הברית. טוב, אני התרגזתי. זה פגע בי. כמו שזה פגע, אני בטוח, בהרבה אנשים אחרים. Bush je porazil Šamirja. Nekaj tednov pozneje so se vsi, Izraelci, Arabci, Američani in Rusi, sestali v španski prestolnici Madridu. Prvič so Palestince povabili, da sedejo za glavno mizo. Today we have made a major step forward. There is a recognition of the Palestinian national identity. The Palestinians are speaking out for themselves for the first time in history. Delegati so se zbrali v kraljevi palači. I will never forget the emotion I felt when, with Gorbachev next to me, we walked into this room in Madrid, and there, across the table, sat Arabs and Israelis. We come to Madrid on a mission of hope, to begin work on a just... Vsi so mislili, da bo vsako bližnjevzhodno delegacijo vodil njen zunani minister, toda Šamir je imel boljšo zamisel. אולי חשוב שלמדריד אני אעשה. Yitzhak Šamir je vse življenje posvetil boju za Izrael. Delal je vse, kar je menil, da je nujno za vzpostavitev, ohranitev in obrambo države. Ko je vstal, da bi spregovoril, je vsa konferenca čakala, ali je zdaj pripravljen odložiti meč. I could go on and recite a litany of facts that demonstrate the extent to which Syria merits the dubious honor of being one of the most oppressive tyrannical regimes in the world. But this is not what we have come here for. He attacked Syria bitterly and accused Syria of being on the list of terrorism. And I was very angry. I looked over and I saw Farouk Shara's face, who he just froze. And he called one of his aides over. Pomočnik je potegnil nekaj iz žepa. Immediately his face changed and he smiled. He said, okay, go back. I will write my speech. I told him, Mr. Minister, it's 15 minutes left. Yesterday we spent 7 hours to prepare your speech. He said, don't worry, I will write headlines. So I lay aside my prepared speech and said openly, he is the last one to have the right to speak about terrorism because he himself was a wanted terrorist. I shall just show you, if I may, a photograph, an old photograph of Mr. Shamir. Why was this picture distributed? It was distributed because he was wanted. He helped in the assassination of Count Bernadotte, the UN mediator in Palestine, as I recall, in 1948. He killed peace mediators. I remember the faces of the Israeli delegation. They were colorless. عندما كان عمره 32 عاما. المعلومات هي موزعة في أوروبا في ذلك الوقت. Palestinci so se pridružili poskusu ponižati Šamirja.
kako naj bi odkrito pokazali, da je v resnici vendarle sedel k pogajanjem s PLO. So I said, the only thing that symbolizes Palestinians is the black and white kufiya, which President Arafat wears all the time. So I decided to put it in my shoulder. And the angle of my seat came directly looking Shamir on the eye. It was engineered by God. It was just perfect. And I looked at him and I said to another in my head, I said, he shook his head like this. I smiled. Really, he went this way. So I winked to him. And he did this. And then after the session was over, everyone is surrounding me. So I said, why the sensitivities? We are the key to peace, to your peace process as Palestinians. And you must realize the new facts of life. Sredi medsebojnih obtoževanj se je konferenca razdelila na dvostranske pogovore med Izraelom in arabskimi državami. אנחנו התקדמנו משני עבריו של השולחן גדול באמצע, והתיישבנו כולנו קפואים כמו רובוטים. ואז האמריקאי והרוסי סגרו את הדלת, והיה לי רושם שהם ברחו מהר כל עוד נפשם בהם, משום שלא רצו להיות נוכחים במעמד כזה. It was difficult, half an hour. For me, for example, this will be the first time I sit face to face with the Israelis. מהתביעה הסורית, שאנחנו נאמר משהו שמהווה התחייבות לנציגה מרמת הגולן. אנחנו לא הסכמנו להיכנס לתוך הסד הזה. The withdrawal should not be a question for negotiation. The withdrawal is either there would be a withdrawal, full withdrawal, or there would be no peace. אומר, אני חשבתי שבאנו לכאן על פי מתכונת שונה לחלוטין ממה שיוצא מדבריך. המתכונת היא שטחים תמורת שלום. ואני לא שמעתי בכל הנאום שלך את המילה נסיגה, כיוון שהיא מילת המפתח. אם אתם נסוגים, יהיה שלום. ZDA so končno spravile sprte strani za pogajalsko mizo. Toda potreben bo nov premijer, preden bo Izrael zgrabil priložnost. 23. junija 1992 je bil izvoljen Yitzhak Rabin. Njegova vlada je pripeljala Izrael in Sirijo na sam rob miru. Prevod Niki Neubauer, zvokovna obdelava Andrej Knaflič in Luka Višnič, bral Igor Velše.